Tedaj je Herod skrivaj poklical modre in jih skrbno spraševal o času, kdaj se jim je zvezda prikazala. Nato jih je poslal v Betlehem z naročilom. Spoštovani obiskovalci, dragi otroci, presrečni smo, da smo lahko danes zopet z vami. Dobar večer. Dobar večer. Lahko poveste, kako ste prišli do te zamisli, da bi organizirali žive jaslice tukaj v živalskem vrtu? Ko smo razmišljali, kako v decembru živalski vrt malo poživiti, je bila seveda prva ideja žive jaslice, ker imamo vse živali, ki nastopajo v klasičnih jaslicah. Imamo vola, imamo osla, imamo ovce, imamo kamele in seveda imamo oskrbnike, ki so bili pripravljeni sodelovati v teh živih jaslicah kot svetopisemski liki. To so oskrbniki, ki delajo s temi živalmi in se prelevijo v pastirje, v tri kralje, v Heroda in ostale like. In je to ena lepa popestritev za živalski vrt in seveda za obiskovalce, da tudi v tem času pridejo pogledat nekaj lepega v živalski vrt. Moja vloga je, da sem eden od treh svetih kraljev v božični zgodbi, ki jo igramo v bistvu tukaj že naše 7. leto v živalskem vrtu Ljubljana. Največja težava oziroma največja prepreka pri delu s kamelami je, da jih je potrebno navaditi na vse različne težavne dejavnike, ki se pojavljajo, tako da mi se s temi živalmi v bistvu celo leto ukvarjamo s tem, da jih vodimo sem dol v različnih časih. Torej, kaj se še lepega dogaja tukaj po zimi? Ja, v tem času imajo obiskovalci najraje seveda božičkove živali. To so snežne sove, severni jeleni, losi. Pa tudi sicer so živali v tem zimskem času v zimski dlaki pogosto še lepše kot poleti in ker jim ni tako vroče, so tudi bolj aktivne. Potem sem videla, da imate tudi nekaj posebnega, to obdarovanje živali. Aha, to pa je, temu rečemo, ja, enrichment, pripravijo igrala, priboljške, posladke. Največkrat gre za darilca, kamor skrijejo kakšen priboljšek in potem mora žival poiskati, kje to je, kaj je darilo odvit. En ključnih problemov živali v sodobnem času je lahko dolg čas. Ne? V naravi morajo veliko časa nameniti praktično ves prosti čas iskanju hrane, da se nasitijo. Tukaj v živalskem vrtu pa bi lahko v enem obroku vse pojedla. Ne? Zato jim pogosto hrano ponudimo na malo bolj zapleten način, da jo morajo poiskati, splezati, odkopati. Malo kdo ve, da imamo pri nas vsak dan drugačne jedilnike za živali, tako kot jih imamo doma, ni vsak dan isto. Probamo tudi spreminjati ure, tako da čim bolj posnemamo dogajanje v naravi.